Kot crnica poskakujem od veselja, kajti čas je za novo nagradno igro z imenom Kje si videl podgano? V oddaji Maščevanje se je tale podgana, ki jo držim v rokah, pojavila kar dvakrat. Tale majhna podganca je pravzaprav televizijska zvezda, ki se je v osvežilni fronti v oddaji o Maščevanju pojavila namig v dveh skečih. Odgovor napišite v komentarje pod ta video. Jaz bom zbral vse pravilne odgovore in izžrebal srečnega dobitnika USB ključa osvežilne fronte. To je ta USB ključ, mogoče takole, da vidite, kaj se dogaja. Skratka, v komentarje napišite, v katerih skečih je tale podganca imela tako imenovani cameo in mogoče dobiš tale USB ključ osvežilne fronte. Zmagovalca nagradne igre bomo objavili na Instagramu osvežilne fronte. Objavljen story bo v petek 8. novembra 2019 ob 3. na našem Instiču. Se vidimo tam.